Ja, Voglovo naravno zdravilo Menopause pomembno vpliva na zmanjšanje značilnih težav v obdobju menopauze. Pomembno vpliva na zmanjšanje vročinskih oblivov, nočnega potenja, posledično tudi seveda izboljša našo normalno higieno spanja, manj težav z nespečnostjo in drugi sklop težav, ki jih zdravilo Menopause lepo miri, pa je seveda te značilne psihične težave, ki spremljajo obdobje menopauze, ki so pogostokrat neprijetne, tako da je Menopause zdravilo, ki ga lahko uporabljamo tako za značilne simptome, ki jih vidijo tudi ostali, in pa predvsem tiste simptome in pa znake v menopauzi, ki jih zaznavate tudi same. Skratka, v tem primeru gre za zdravilo, ki je preizkušeno. Zdravilo Menopause ima tudi status uradnega zdravila pri Slovenski agenciji za zdravila in medicinske pripomočke. Farmedika, vaš partner pri zdravju.